Je ne réponds ça plus tard, merci. Les cocotons, le bdibre, tout le monde, je l'ai dit. Bon. Et tout ce n'est pas. Il se dit qu'on va se raconter la mort. Et donc, je chante à tes clients qu'on a pris. Ah, ma boa pichle. É. Oh, ela me é.
Pičle. Pa ne zdaj, zanč. Torej med bil, pa sem ga dal, da so ga pojedli. Zdaj to lepa od zime. Presel. No, ja, no. Presel. Ja, on je vse zlovkal. Tada družina tukaj je preživela. Tista le tudi, tudi moram zdaj pa še vse zamenjati. Še pa imam noter, zdaj le vse to omena, razumeš? Ja, ja. Delata sta pridna. Ja, viš kaj? To ta dala kamne nota, da bo škarpa taka je lepa. Kaj? Zdaj damo več imen. Kaj? Zdaj damo več imen, ali što je puno? A stramot ne, to stramot. Sol. Ja, bom popravil. Ta kamen ni več lep. Ja, ja. Ne boš veril, da bi ena koza prišla v avto, pa čez sedeže pa na ustra ven. Okay. In nisem mogla posteti to, ki je bila hitra. Prav uživala, prav smejala smo se, veš. A daj ga ne. Ja. Zdaj koza, koza. A, je kar v redu koza. Zdaj ne. Ja, ma, ja sem že posnel. Ni ribolovna sezona. Ne, zlatovščica, to je pa neki bastat. Zdaj ima pa različne vrste so notri. To je točno postavi jezerke. To je pa jezerke. Dvi vrste jezerke so. Ena se eno je taj oskri ohicka. Naša. Pa bo taki čine, viš tako ima. Ti enkrat, kaj boš kakšno ven vzel,
Če bi jo spucal, jo bom, ne, če bi jo spucaš, jo bom zaseran doma naredil. Ja, bomo. Kanara sam postarvi. A res? No, pa kanamare. To je pa ta soška postarukamnika. Aha. Soška lepa, ne. Ščuka. To bomo zdaj začepo. A to ti vse posnameš, ljubo? No, to so pa ti ribe. Ki so jih ta prve dal v sedmena jezera. A res? Za toščice. In prvo so te bele, ki so ti pupke jedli. Zdaj pa ni več. Zdaj so pa takele mejhne. To je še ta gor, to je skoraj 20 let nazaj. In 3 leta, veš, to je ogromne. Ne? Potem so pa enkrat dal v ikone, viš, kje te. Aha. A vidiš? Super, ja. Gran turizmo. Ja. In bila še gospa Žamr, je bila še na Ljubljana. A res? Slovenski ali, ljudi. Tako smo videli. Tako so se prav s tem obadali. To je ti od preška pri gosti. Ja, zdaj tukaj mu. Je težko tole, kamli so tako težki. Na gori tudi postavljamo. Ja. Zdaj, do tele železo betona. No, železa, ne, do mreže. Cesta, ja. Je veter pihal, veš. Zdaj bo začel zelenet, veš, potem so ti pravi lepi posnetki. Če bila pa potem enkrat ja, kasneje. Če si za to, ja. Ja. Jaz te ročim.